Da vidimo, če dela. Pa kako potek? 8 metrov, pa kaj bi gor. Da, je v redu. Evo ga, kam gre to. Čisto je gor. Majster, zloži še tale list, pa je pa fertik za danes. Se pa dal tole prikolico, pa ostale palmstove prikolice videti cele v koment na sejmu. To se pravi, 3 so jih zastopane, 3 si imaš štand. Bo cel kab izbire, tako da pridite še kaj malo pogledati, no pa še te malo v živo prašite, pogledajte. Se vidimo. Živ! Dobre, da ne bomo preveč gum znucali.